Jobova knjiga, 26. poglavje. Job pa odgovori in reče: Kako lepo si podprl šibkega, kako si pomagal rami slabotnega, kako si izvrstno svetoval njemu, ki nima modrosti, in temenitega znanja obilo pokazal. Komu si govoril besede in čigav duh je šel iz tebe? Mrtvi vstrepetavajo pred Bogom globoko pod vodami in njihovi prebivalci. Smrtna država je odkrita pred njim in peklenska globočina nima pokrova. On razteza severno nebo čez praznino in zemljo obeša na ničemer. Vkup veže vode v svojih oblakih in oblačje se pod njimi ne razdere. Zastira lice svojega prestola, ko ob njem razgrinja svoje oblake. Zaokrožil je mejo na površju voda do zadnjega kraja, kjer mejita svetloba in tema. Stebre neba se stresajo in se groze od njegovega karanja. Po svoji moči razburja morje in po svoji previdnosti razvija morsko pošast. Njegov duh razvedruje nebo, njegova roka je prebodla bežečega zmaja. Glej, to je majhen obris njegovega dejanja. In kako rahlo šepetanje, ki ga slišimo o njem. A grmenje njegove vsemogočnosti, kdo more razumeti?